osnovni sestavi vlečemo minomete 120 z tovornimi vozili. Bil je podan predlog, da bi to naredili z vozili Elkov, ki nam omogočajo večjo zaščito in hkrati nam omogočajo zaščito sil s pomočjo oborožitve Browning in GMG. Sam valok omogoča zaščito 7.62 v straneh in 12.7 prav tako omogoča valok iz LKBO zaščito, ki jo tovorno vozijo ne omogoča. Kanadska bojna skupina, kamo bomo mi pridržali, so v večini na, se pravi, na nekih kolesnikih, zato bomo tudi lažje sledili enoti, katero bomo podpirali. Ukaz, da moj posest ognjeni položaj. Dva. Začel je z izvidnico, izvidoval ognjeni položaj. Ko je bil položaj izvidovan, pregledan, se je poklicala glavnina in prišla glavnina. Celoten minometni vod je posedel ognjeni položaj, postavil minomete in zavaroval ognjeni položaj. Po samem zavarovanju je položaj je prišlo do stika na ognjeni položaj. Enota je odgovorila, pri tem je uporabljala vsa sredstva, ki so bile na voljo. Minomet 120, ki je bila razdalja 700 metrov, uporabljala je Browning in GMG, tudi AP F2000. Nazadnje, sam izmik je pa krila z dimnimi vložki Wegmann. In preko je stik bil odgovorjen, se vsa enota vrnila na prejšnji položaj.